Ok, zdaj se bomo orientirali še po uri. V bistvu gre za idejo, da popoldan mali kazalec usmerimo proti soncu in med številko oziroma med kazalcem malega kazalca in pa številko 12 na uri, torej vmes, je smer jug. Torej v tej smeri je jug, za mano sever, vzhod in zahod.